Predlagam, da nam spregovori naš kandidat za župana, dr. Peter Gospod. Spoštovane tovarišice, pa tovariši, pa prijatelji. V veliko čast mi je, da ste me izbrali kot kandidata za župana občine Piran. Spremljam odziv ljudi na mojo kandidaturo za župana in opažam, da so nekateri zelo kritično od tega, da kot zdravnik, dober zdravnik, odhajam v politične vode. Razumem argumente tistih, ki mislijo tako. Ljudje smo najbolj ranljivi, ko gre za bolezen in takrat je zdravnik prva neposredna pomoč v stiski. Jaz sem in bom še naprej tisto, kar me najbolj veseli, biti v pomoč ljudem. Malo kdo pozna moje življenjsko pot. Prav politika mi je bila tista, ki mi je pripeljala do tukaj, kje sem zdaj. Vsa leta v Sloveniji sem bil bolj ali manj vedno družbeno aktiven. Kot študent v Ljubljani sem bil 2 mandata predsednik kluba afriških študentov. Kot član ESD sem bil leta 1998 izvoljen v občinski svet občine Piran. In ne nazadnje, 4 leta sem bil predsednik krajevne skupnosti Lucija. Skozi življenje sem spoznal ogromno ljudi. Imam to srečo oziroma privilegij, da lahko pomagam ljudem. Sočutje do človeka, prijazna in čuteča beseda sta bistvo odnos med ljudmi. V današnji časi, ko se nekako navidezno vse vrti okoli denarja, zaslužka in spodbujanje konkurence, se mora zdi, da so človeške vrednote izginile, ampak niso. Vsakodnevno se čujemo ljudi z različnimi težavami in takrat je človek samo človek, ranljiv, iskren in popolnoma razgaljene duše. Svoj vizijo o razvoju Pirana lahko strnem v eno besedo – dialog. O prihodnosti Pirana ne mora in ne sme odločati ožja skupina ljudi. O prihodnosti občine Piran morajo odločiti vsi občani. Imeti moramo čim bolj odprte dialoge, da bo vsak občan dejansko postal del zgodbe. V predvolilnem obdobju sem obiskal vse krajevne skupnosti in srečal in pogovarjal z veliko ljudmi, ki imajo predloge in vizije o prihodnosti naše občine. Bil sem zelo zadovoljen, ko so ponudili enostavne rešitve za težave v njihovi okolici, ki nikoli niso bili rešene, ker jih nihče ni vprašal za mnenje ali na svet. Piranska občina ima potencial, da ponovi razvojni ciklus iz 70-ih, 80-ih leti prejšnjega stoletja. Piran se lahko nasloni na izkušnje starejši, tudi tvoj Janez, in napreduje z idejami in zagnanjosti mlad. Imamo krasno morje, zaledje, gore in doline, istrske hiše, istrsko kulinariko, mesto Piran, ki je turističen biser, model potrož, soline, krajinske parke in ne nazadnje ljudi. Ljudi, ki so pripravljeni in želi nekaj narediti za ta kraj. Te volitve ne bodo enostavne in kar predvsej moramo še narediti. Vem, da sem prepričan, da bomo z vašo pomočjo zmagali. Vsak mora iti na volitve in se bojo pripeljati še družinskega člana. Na dan volitve pokličte prijatelja in ga spomnite, da gre volit. Važno je, da se sliši naš glas. Glas, ki reče, dovolj je dovolj. Mi bomo ustvarili našo prihodnost. Hvala. Hvala lepa, Peter. Mi ti vsi želimo pogum, mi ti vsi želimo eno smelost, mi ti vsi želimo dobro voljo v tej kampanji in pripričani smo, da bomo skupaj, da bomo uspešni.